Dame in gospodje, reporter Milan, ta trenutek prisostujem eni izjemno, izjemno redki zadevi, namreč pravkar se dogaja aukcija odsluženega službenega orožja slovenske policije. To seveda aukcija, ki ni taka, kot so običajne, namreč na običajni aukciji dražitelji pač položijo varščino, tudi tu je tako, ampak tukaj morajo priložiti še ogromno dokumentacije od orožnih listov, dovoljenja za prodajo orožja in tako dalje. Torej, aukcija pravkar poteka, pa najbolje, da kar obrne mikrofon k dogajanju. Pod zaporedno številko 49 je na vrsti puško mitralje 7,62 mm M72 AB1 Zastava. Izklicna cena 350 evrov. Kaj to kalašnikov? Kot sem rekla, puško mitralje 7,62 mm M72 AB1. Kaj kalašnikov sklapajučim kundakom sprašujem? Kot pravim, puško mitralje 7,2... Kako si tečna dvigni, da vidim? 500. Egon, daj preglej gospoda, če je dal papirje. Vi ste? Donko. Gospod Donko, vi ste dali papire? Ja, sve, mislim, to kaj je potrebno, ja, za dražbo, se hodim na dražbe. Hajde. Ja, pa ni to navadna dražba, papire, ja, vse če dražba, ste... Dražba, vem, jaz sem zbiratelj, sem. Ja, pa imate vse papire, vse imam preglej, papire. Jaz vas ne najdem tu. Ja, vse imam, jaz se lahko zdaj dam osebno, kaj? Kaj bi rad, dnar imam, kaj na dnaru piše? Ja, pa ne dnar, pravim vam papire, da imate dovoljenje za prodajo tega orožja. Kako prodajo? Za sebe, jo, ne prodajo. Za sebe rabim. Nisem preprodajalec, imam zbirko kar za etno, doma. Je kaj pa orožni ali pa posesni list? Ja, mislim, to je. Če mam, ste ga kar, predložili? Ja, imam kar zbirko, pravim, ja, pa dnar imam. Enih 5 kosem kupo danes. Mislim, zakaj mi je zdaj tudi administracija, težite? Tudi administracija nas je v kredite spravila. Gospod, samo tako rekel, ne kradite nam časa, lepo prosim, gre za orožje, ni to neka navadna aukcija, no. Imam 5 jurjev zraven, kar nad narub, kaj vi prodajate ali kaj delate tu? Orožni list ali pa posestni list, vam pravim. Kot sem rekel, že prej gre za orožje in za orožjem lahko, ne bom zdaj v podrobnosti, hodil mar si kaj hudega naredite. Zato vsa ta administracija. Ja, kaj zdaj ti meni hočeš reči, pa ima en butl papir, pa ne, more ubiti človeka, jaz pa lahko, okay? To pa da isto. Kaj sem jaz koga bil? Ja, upam, da ne. Do danes nisem, ja. Hvala, gremo dalje, 500 dam. Nimate rožnega lista, ne morete. Pa kaj ti mene čuješ? Kaj si ti tu? Pomočnik pri aukciji, drugače policist, tak da, zdaj, ali se te ustranili, ali te predložili papirje. Ja, dobro, teba naj mi baba do tega šarca, 7,9 mm M34 proda, no barem. Pa grem, kaj to mi še fali. Drugo, tako imam vse, kaj tu prodate. Imam puno klet. Nimate rožnega lista, ne morete kupiti. Teba daj mi tudi flober, 5,6 mm, malo glibersko, vadem. Pa dobro, kaj vem, me razumete, vi, če nimate orožnega lista. Zdo, kak kompliciraš, no, kaj na dnaru piše, j***te orožni list, ti rekel, či kupujem, kak je orožni list? Prosim vas, da vas zadnjič pravim, odstranite se, ker nimate orožnega lista, ne morete dražiti. Dobro, te sem pač Banja Luka. Dobro, hvala lepa, da nasliš nebo zabite, resnica ni plenica, vendar mar si komu smrdi. Kaj lapaš, ti zravno toliko.